Če človek potegne paradigmatično linijo med dvema konstantima in konstantoma in vse skupaj datum non certum sklene, tako kot v Shakespearevem modelu norca, se mu celotna zadeva skozi metaforiko imanentnega dogajanja hitek nunku nasproti v signum tempore pasive, ki opredeljuje cajt kot nekategorični imperativ kantovskega in pozneje tudi meritenovskega tipa s prizvoki pete Beethovenove simfonije v sklepnih durnih akordih v A-molu, ki je pozneje Beethoven se sprejel v F-mol, dobimo, gospode in gospe, poslušalci, zmazek, ki mu pravimo restauriranje ali restauracija Sikstinske kapele nekoč velikega Michelangela v Trstu, a zdaj zmazek z masko. In o tome, drugovi, treba da se priča. Tako, to je vse. Dobro, a ne, sem prav povedal. Dobro, popustite. A imaš ti kaj za povedal? Ne, jaz nimam nič, tudi nisem nič razumel, ne zamirite. Se mi zdi, da že spet nekaj flancate v prazno, ampak pustimo to. Torej, spet ste med nami kritik, kaj ne? Vse se tako nekako opredeljujete za takega. In če sem prav razumel, prejle ste se za danes odločili za neko slikarsko temo, pa me zanima, gospod doktor, v kakšni situaciji je danes slikarstvo, seveda še s posebnim ozirom na slovensko slikarstvo? Se pravi, konkretno vprašanje. Smo sploh, bi rekel, Slovenci nekino, v tem evropskem toku slikarskih... Da bi jaz prekinil, tako je ti jaz povedal. Mislim, nekaj zajebati narod, mislim, kaj te ne zastopimo. No, povedal. Kom povedal? Ja. Smo imeli dobre in smo imeli slabe penzle, smo imeli zdrave in gnila platna. Pa ne moreš ti kmetu reči, da mu reči, da mi prasta za kol pa den ščitine, bomo naredili mi eno penzel brojko 13. Ja. To je nemogoče, odpade, jo, brate. Zato smo pa mi tam, kjer smo. Slovenskega slikarstva, praktično povedano, suzo v oko nema. Ende. Da ga ni. Ga ni bilo, razen sporadičnih poskusov, kakšnih Jakopičev, Groharjev, Kobilic in Komarjev, pa fertik del. Ampak sve, ni klele zdela vprašanja, a imamo mi ali ne ljudi. Namalac na vsak kreten. Že otrok ima tisti instinkt k sebi, bi rekel, o malariji, ampak vprašam se in tudi tebe vprašam, če mi slediš seveda, a je danes slikarstvo tisti pravilni pokazatelj smeri v Evropo, v svet, v gospodarsko skupnost, v reševanje svetovne katastrofe, ki je podlegla inkompatibilnosti nekomunikacijskih sredstv. Evo, in tukaj je, kaj ima danes slikarstvo kompletno kapitulirano. Kva je prosim naredila spomeniško varstvo? Ništa. Kva pa likovna akademija, proizvaja penzlarje in to ne samo pri nas, Sikstinska kapela, ljudje božje, obnovito, tako kot je zdaj, evo, jaz dam ruko na srce, je čista mistifikacija transcendentnega, ki ne bo, prosim, ankor imanentno, Michelangelo ni več, to je gotovo. Ostane samo reprodukcija reprodukcije, platonistična vizija nepristotelovskega tipa, ne najde danes sintezo modelo. Niti Tineta Hribarja in cele skupine Nova revija. This is the question, my friend. Gospod doktor, če dovolite, meni se zdijo te vaše teze tako malo ekstremne. Predvsem pa me seveda tudi kot Slovenca skrbi ta vaš pesimizem, ta vaš katastrofalen, bi rekel, pogled na svet in obup predvsem nad umetnostjo. Pa je sploh po vašem izhod iz te krize? Je. Ala mi vera je. No, pa nam lahko vsaj v glavnih obrisih nakažete ta izhod. Lahko. Prosim. Lahko ti nakažem. No, izvolite. Kar zadeva ars figurative, je situacija sicer brez izhoda, ampak vendar delč, nekje v tunelčku, ko mečkenem. Ja, vam je nekaj padlo. Nečko, da ga pustimo že pobrali. Še mi iskrica upanja za slovensko in evropsko slikarstvo. A veste? In ne veste v čem? V čem? V človeku, homo est primum et not secundum natura civitatis, pantarei parat moj antropos, quia nomen est. Dobro, pustimo to. Jovanovič. Kdo, prosim? Jovanovič, a ga oznaš? Ne, čakaj. Up in nada slovenske in evropske slikarije. Pa ne, da vi spet mislite na znanega dramatika, režiserja Dušana Jovanoviča. Dušana, teatrant. Teatrant, trabant, homoludas, pa dega, sredi, jaz ne poznam te generacije. A je to, kaj še mleč lok? Ne, to je Dušan Jovanovič, ni prav tako rosno. Ne, zato, kaj moje ni Dušan.